Dobar večer, danes se pogovarjamo v letu 2018 z našim kolegom, avtorjem in seveda... Ni še bilo korone. V glavnem, danes z nami David Gorinšek, živa. Servus, servus. Ej, kukor tebe folk zajebe, da ti reče Gorišek? Ful velikrat, bil sem že Borišek. A, to je v redu, Alen Borišek je tudi komik. Ja, bo komik, ga... 2020. Danes, ko to bilo prejšnji petek, 8 dni nazaj, vtorek, ne? 4 dni nazaj, 5 dni nazaj, pa sem ga spoznal pravega Boriška. Zajebe, ja, sem jaz se nasekiram. Se nasekiraš? Ker fora tem, da mladega komika to ven stira rukne, ne? Še en komik, ko bo leto 2020 začel, je Jan David Klenjak, ne? Je že začel, ne? Ja, ne, bo začel. Se vse, okay. Pač ne ga zjebe, stari, ne? Na začetku ga zjebe. Ne, jaz sem Klenjak, ne, Klenjak vse živo je bil, ne? Ja. Ampak, a se tebi kdaj zgodi, da kaz ga narobe napoveš, pa tako malo bet, ali te boli kurac? Bolj malo ljudi napovem, da bi lahko rekel, ne? Bolje to, da ne, napovem, spravim, veš, energijo, ne? A ja, se pravi, če rečeš, jaz se bom tej pušnik, ne? Ne, ali pa rečeš, tej pušnik, ne? Ja. Veš, ne, drugačna energijo uporabiš in drugač se ljudje potem odzovejo na to, ne? Njemu je lažje za tabo, ker prenese to energijo naprej. Bla, bla, bla. Ne, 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 se to res, stari. Jaz sem zanj se zajebil, ko sem se ukvarjal s štenderjem, ne? Za enega komika mladega, ki je pač neke table okrog motu. In stari sem zgubil folk, sem se štenderjem ukvarjal. High energy, ampak je padl dole, stari, tako kot sem zažil štender drkat. Ja, hit smo, da še ena se gradi, ne? Gradi se, eno malenkost si kiksno mogoče, ne? Se pravim, to se meni tudi dogaja. Eno malenkost si kiksno in potem imel si jih, pa si jih zgubil, ne? Pa ti je žal, ker pač bi njemu bilo toliko lažje potem naprej, ne? Drugače pa David, ja, David Jan, oziroma Jan David, ne, kako točno je. Zdaj, če je bil na Otmigeci, je bil cool, cool, dansko je bil cool, dansko je bil tako ono, fuf, ne. Bi rekel, jaz sa Otmigeca vedno zlagam tak, da je eden prvi tisti, ki pač ga ne poznam, ali pa nisem ziher v njegovo kvaliteto, ali pa se še uči, pa je, bi ga, če se mu zgodi, slab na sobst se mu zgodi. Sam je dansko David dal še en, kako bi rekel, mali gor rukno, ne, celo več duše. Meni je bil cool, no. Mislim, to je zajeba, ne, če ti prvi je predober, ne, pa ta drug, ker ni dobro pripravljen, pa tudi tretja, ali pa ti na konc, ne. Ja. Pizda, ti zjebe lahko sceno, ne, če so predober. Ja, moraš znati followat, ne. Ja, ja. Veš, kaj mislim, ne. In to je dober, stari v Sloveniji, da imamo ta luksus, da te lahko zjebe že prvo, ne, nastopajoči. Ja, mislim, bilo kdo je predtavo, če rastura, je tebi teže, ker so ljudje že zdaj videli nekaj dobrega in potem ti priješ gor. Če nisi tam, če nisi z njimi, če nisi res top, ne? Si kiksno, jebi ga. Sam, a je pol ful zajeban dela ta Otmigece? Iz kjerega vidika? Ne, iz vidika komika, glih to, da gradiš zgodbo, ko raste, ne? Mislim, povezovalca imaš itak ponavad pa headlinerja, ne? Mislim, povezovalci ja. Ti, ne? Pa headlinerja imaš zmer dobre, pa ne? Pa nisem jaz povezovalic. Ni? Ne, ponavad je vedno nekdo drugi, veš? A dobro, kdaj si bil tudi ti, no? Ja, okej, okay, bil sem dvakrat, ja. Dve leti ob pol. A ja, sam? Ja, ne. Ne, sem enkrat pri tebi, pa je bilo super. Ne, ti kar spi, bo mi smo alfa flow, ne, ni ne, panik. Ne, sej, veš kak je, ko zlagaš večer, je itak, marci kaj lahko gre na robe, ne. Mislim, ne veš s kakim, ne moraš reči nekomu, ki prije za ston nastopa na open mic, ej, dej pri s takim pa takim materialom, pri s dobrim materialom, pač pri s materialom, le. Naredi toliko pa toliko minuta, se bo minute na koncu išle, to je to. Open mic je, za ston nastopaš in se učiš, ne, tak je. Z nekak po logiki se stavljaš, da si sledijo pravilno, se pravi, tako sem rekel, ne, po kvaliteti, od najslabšega do najmočnejšega, gli za to, da na, greš s headlinerom na začetku in potem je onemu začetniku teže za njim, ne, ker pa se nič ne bo naučil, ker pač pa se brez veze, se beg vrgo, vse skupne. Tak da, na, se ful sekiram, če ti popravici boj. Stari, sam spomnil se te tvojih Otmigecu, ki so, dobro, se folk itak mi smo gostili, prej smo se hecali, leta 2020 smo tle folk minšeta z maskami vse v redu, ne. Mi smo pač v gostilni nevarni razdali, to je mir. Ampak, si ga delal v KGB, ne, zdaj je pač KGB nrbr zaprt, ampak stari, tam je la prevroča publika. Preveč so sprejemali dobro šale.
In pa da veš, a veš, ena stvar, ko je treba vedeti pri komikih, je, da moraš vedeti, ko delaš narobe, zato da popraviš, zato da boljš. Ja, ja. Mislim, te, tam, tam se tako štimo ga naredil, da je bilo fertih stari. So bili razgred od prvega do zadnjega. Včasih so res bili take večeri, ja, da... Spomni se, da je bil še en predtem v Urban Gardenu, ko smo delali poletje lani. Je bilo tak, da je Bohinc bilo, kaj je rekel, je bilo smešno zacrgniti. V enem momentu se je ostavil, pa rekel, to ni realno, kaj jaz doživljam. Ne? Preveč se smejite, ne? Vsi ste zadeti, ali kaj več, ne, dejansko. Ne? In je bil, tak, jaz nis nič zvedel, ker pač ta novi material ni tak dober. Vem, da ni tak dober, kak se vi meni smejite. Ne? Zdaj pa, kak boš vzel to? Jaz to vzamem kot... stari, fajn sem se imel momentu z njimi, režali so se. Mogoče se nisem toliko naučil iz tega materiala, ko bi se na malo terši publiki, sem lahko lepa kurac publika. Pa se mi ne bi smejali, pa bi cel material mogel bek fukniti, ali pa več. Mislim, več... se to izmer jeba, ja. Ampak recimo tudi sem jaz glih, sem šel na tja od Migice delo črn material. Jemo s 5 minut tako črnga, ne, ti je samomori, pa vse to fajne zgodbe. To je bilo danes na leto nazaj, prav oktober. No, in fora tem, da pa se tako klicu, ne vem že, Stareta ali Briganta, tako, ej, vi imate črne večere, kdaj grem lahko s črnim materialem testirati, čist open mic pred vama in sem šel pol čez par dni v Figo, v Koper. Stari, in tam sem zvedel, ko dela, ko ne dela. In tiski tle dela, tam dol ni dela, tiski tle dobro dela, dol dela, dobro. In je bilo v redu, stari, si saj zveš, ne, veš, fukneš stran tist, kar je treba fukneš stran in pišeš tist, kar je treba pisati naprej. Tak delam, a, zato pa so outmigici oziroma večeri novega v desetki oziroma CMK je delal v Kopru in Škrlep je delal v Kranju, v Zagorju je delal Ervin, ja. Zato to je, ne, mi smo naredili to eno izjemno infrastrukturo v nekih odprtih mikrofonov slash večero novega v Mariboru, nasploh v Sloveniji, ne. Dejansko smo naredili in fajn je, ker lahko res vsak, ne, sploh desetki je tak, da je demokracija, da lahko vsako se spomni, gre to probat, ne. Pišeš težkemu, težke reče takrat pa takrat in to je to, ne. Narbaš nek info-af na ceh za smeh, če koga zanima, da bi bil komik, ali pa napišite komentarji, vas bomo posredovali naprej. Dobrodošli, vabljeni, ful sprejemo komike. Dejansko, ja, dejansko. Mislim, različne publike trofiš, ne. Ker vse si si naslopil CMK, ne? Samo da večkrat stari, top so. Zakon publika, ne? Potem greš v kran, potem greš, veš, nekak spoznaš to sceno hitro. Ampak glih, to sem zadnjič odviral, ne? Mi smo delali, mislim, jaz in zdaj so se mi priključili ljudje, delamo v Mariboru odprte mikrofone 2 leti pa pol, 3 leta nekje, na primer, ne? Mi smo bili dvakrat v večeru objavljeni. V srednjem časniku slovenskem, to ni sam štajerski časnik, stari. Da ne omenjam. Iz cele Slovenije folk to bere. Da ne omenjam, da smo na Radio City to omenjali, da ne omenjam, da smo to omenjali na Radio Maribor, da ne omenjam Maribor Info, Maribor 24.100.si, to bilo vse, vse bila neke omembe. Kjer tek by the way. Predstavljaj si, da bi ješ delo na Manhattanu, open mic-e, pa bi New York Times v 2 letih, 3 letih, dvakrat. Mislim, je, viš, Vsi govorijo, ja, smo mala scena, smo, ne, ne da se zaslužiti, ne da se ono, ja, so problem, mislim, teže nam je. Keša od tega ne ušijemo, ne, položnice ne plačuješ, pač stand-up nastopi, ne. Res ne, a, ja. Pač, tak pač je, ja bi ga, važno Ampak imamo pa luksus, stari, pa stage time. To pa imamo, ja, pa pač, kaj hočem povedati, ja, da pač, to se je nekje drugje bilo, kje v tojini nikoli ne bi zgodilo, ne, da bi imeli tako podporo nekih medijev. Viš, to je pa pametna stvar, oziroma to je pa dobra stvar tega malega okolja, da se vsi poznamo. Stvar, jaz poznam na vseh mariborskih medijih nekoga bom poklical. Ej, ful slabo gre od Facebook dogodko, od Outmigecov, bi lahko neki. Ja, ne? To je top, stari, to je top. Ne, ej, by the way, to je prvi intervju po celem poleti, se vem, pač vsi komiki se mi izogibajo, David Gorinšek, hvala še enkrat. Ne, Ker korona. Ja, nijam korone, stari, sam pač tale Ipša, Martina je nekje danes, ne, jutri je tudi nekje, Toš je v Zagrebi, pa nekje, pa vse, ne, smisel, če znam narediti več intervju, ampak sem zelo vesel, da ga mi je lahko, da se pogovarjam. Bob Segeta, poznaš ti? Full House Bob Saget. Ja, stari, ja. Tip ima črn humor drugač. Full. On je bil full črn, dokler ni šel na Full House, ker je bil
tipični ata, ki je imel tri ali dve ščerke, tri je imel, ne? Pač neke familije. Ja, ja, familiarna oddaja je bila, oziroma serija je bila in ni mogo, ne? Ni mogo. No, tip pa zdaj spet dela svoj črni humor in med korono je tip začel delati stari podcast v Ameriki, kjer je 350 milijonski trg. Hvala tem, da njegovi slabi intervjuje imajo tako gledanost, kot to. Staj da intervjuje, tako da hvala folk, da gledate. ja. Stari, a veš, če prepeleš Bill Burra, valjda še imamo 200,000 ogledov po defolti. Ja. Če prepeleš pa nekoga X, pa nima. Ja. Tako da imamo baza, ne? Imamo baza. Ampak mi da sva se že enkrat pogovarjala med korono, ne? In tudi sva seveda filozofirala, razglabljala na hard. TED Talk je stari tudi še ena stvar, kakor jo delaš, ne? Ja. In moram ti reči, ok, priznam, da tole gospodično iz tabuju pevke, ta zadnje nisem pogledal, še. Ja. Až, ker jaz za tebe si jaz vzajem cajt, stari. Jaz to kuham... Matej je legenda. Ne, stari, jaz jutar je nedela, jaz bom jutar kuhu in jaz bom poslušal. Vse. Ja, lej, mislim... Ker je top, stari. Ko ti od tega folska vrst dobiš, stari, fertik? Meni je to fajn, ne. Jaz bom rekel, ta projekt sem se lotil, ker tak usput je prišel. Dansko je bilo... Res je bilo usputno, v bistvu je bilo tak, da ta, ki tetovira v mojem podcastu, je imel problem, ker... Na zadnje sva ga shoutoutali, lahko tudi zdaj. Ja, Jure Werber, Storylines Tattoo, pogledajte, Instagrama, vse ima, zna risati, mislim, zna risati in zna tetovirati tudi. Tetovirati na hard. In, veš, kak je bilo, on je danes imel idejo, da se, mislim, on je rekel, ne da se mi, meniti s folkom, ko tetoviram. Da se ti meni s folkom, pa da gremo snemati, pa bo to podcast. Tako da, v bistvu podcast je tako, je snemamo med tem, ko Jure tetovira ne, in se pogovarjamo. Ne. In Jure je zaradi tega lahko bistveno bolj skoncentriran in tetovira boljš nrbrš, ne, ker ga pol ni treba. Ampak, ja, supam, da. to je bila nazadna zgodba te geneze, ne, ampak je pa tudi to dober, ne, da se kdaj vmes v glas, pa kako prebije ta star. In ono, kakor um prebije stari, to je dober. Ja, je ta tretji element, ne. Joe Rogan ima Jamie-a, ne? Ja. Jaz imam Werberja. ne, sve pa če... Joe Rogan, stari, slovenski Joe Rogan. Evo, živo, tehnične države so rešene, baterije smo mogli zajemenati, jebi ga, mislim, mogli zajebati. Jaz sem zajebal, stari, jaz to priznam, to nečki tazga. Glikar sva shoutoutala, pač kolega, ko delata skupi, ampak stari, ne moramo pozabiti na našega kolega, živjo, the best, Blendorja, ne, Blendor, pizda, čim prej se pozdrav, stari, zmagi in the best, Fuldor komik, stari, z njim res je upam trditi, da je težko nastopati, ker krt pa ta dela na odri, stari, koliko se pa ta razmetava, to je pa fertih, ne. Blendor je, ja, improvizator, je, vidi se mu, da je improvizator in zna nekak vzeti odr za svoj in publiko na svojo stran, dobiti, ja, to se strinjam. Izjemno, izjemno. Ampak tudi, stari, le, nazadnje z bil v Činčini v Tork, ne? Aha. Top shit set. Ne, ne bil to skupaj. A veš, da se pogovoriti o tem policijskem, vse to sva se malo prej že pogovarjali, ne? Vse ta bit, ne? Ni, če gleda to policija, ne? Ni tuk slabo, ne? Ni šimfajne ful, ampak je resnica, ne? Je resnica. Res je. Stari, da se pogovoriti o tem, kako je v življenju, ko ti življenje prenese bit in ga poveš na odri. In folk te sprašuje, a si to zmislil? Viš, to je problem. Med nami stand-up komik je, ko sem izklicno rekel na odr, to je bilo vse res, ne? In danes si me ti vprej vprašal, a to je bilo res? ja, bilo je res, danes je bilo res, ja. Pač ja, dva policaja sta se zaletela v mene, dansko, v redu, ne bomo še enkrat tehničnih težav imeli, deva. Pusmo, ja, ampak res sta se zaletela v mene in od tistega trenutka naprej se je meni cel bit, se pravi cela tema, oziroma cel sklop stand-upa sam od sebe pisal. Bilo kaj sta mi rekla, bilo kaj je bilo smetek, to bom jaz uporabil, fucking stand-upu, to moram, ker pač prav punchline sta mi delala. In bil sem prav tak, bil sem toliko vljuden ali pa nepogumen, da si nisem pisal sproti pred njima, ne, kaj si moram zapomniti, ali pa snemo na telefon. In to je trajalo, mislim, da če je bilo 10 minut do polnoči, smo se zaleteli, jaz sem prišel pol treh domov, to je trajalo 2 ure pa pol plus, ne, da se vse skupaj zgodilo in jaz sem bil tako fucking živčen, sem da prijem domov, pa dobim papir, pa začnem sem pisati, sem ono, vse kaj sem se spomnil, vse kaj je bilo, vse ono levo, desno. In ja, to je bilo res tak, težko je prositi za tak bit, ko se ti sam spiše, sem trp
In tudi večina stvari je šla kar vrel prek na, na odru. Ampak, ne, valjda, to, to šlo top, stari, ampak je pa še ena stvar, ne. Ti znaš prepoznati to zgodbo, da je smešna in jo znaš povedati na odru. Recimo z mlajšimi komiki se glih pogovarjam, do, mislim se dosti pogovarjam, se veš, ti open mic-i, ne, ki kar hodim na njih, tu če ne nastopam, ne. Mm. In imajo glih to zgodbo, da ne znajo artikulirati. In tudi sam kdaj ne znam artikulirati neke zgodbe smešno. Okay. To, kar delaš ti recimo s tem bitom zdaj, to dela Liga Sašo Stare recimo, nego bit, kako se je z unim tipom vozil po kružiščih. To je delno resnična in takisto je delno resnična in dokaj blizu resnice to mlada, mala Lana, ne vem, Lara ali kar kol ima imena, ne? Uh-huh. Ta v vrtcu imamo vši bit. Ja, tudi resničen, ne? To je tudi resnično. Ampak for tem, da ga je znal prepoznati in napisati. In stari, ti si na tej stopni, on je za to rabil fucking več kot 10 let. Ti po 4 letih to delaš. Mislim, a ti koristi, ne vem, a to, kar si delal prej z musko, ali to, kar delaš na radio, da prepoznaš zgodbo in je znaš vem, artikulirati, tako da je smešno. Ne vem, kaj mi koristi, ne vem, kaj mi koristi. Pa tudi mislim, da ni bilo tako hudo, smešno. Ena stvari sem kiksno, da te popravim, ni bilo vse top, ni bilo, ker da vse ratalo, ne. Bit je zelo dober bil za prvič. Jaz sem bil, ponavadi nisem tako hudo zadovoljen s svojimi prvimi bitami, ali svojim nastopami nasploh. Tokrat sem se pelal domov, pa sem se sam sebe poslušal. Ok, ene stvari sem malo spremenim, tam dam punchline na konc, tam si moram dejansko fucking zapomniti, kaj sem mislil povedati, ker sem jaz malo ne, bil autist ali kaj. Ampak, ful je fajn imeti osnovno formo, priti do punchline čim prej. To je ful vreden. Vedeti, kaj punchline je in ga uporabiti tak, da bo neka dal tja, nek ogn, ne? Neka bum, da bo naredilo, da se bo folk smejal, če se ne bo smejali, bo vse razumeli, da je bil punchline nekaj. Druga stvar, ko pa je pa verjetno storyline, ne? To pa lahko rečem, da sem se naučil na radio, no? Da veš, povej nekaj v smiselnem vrstnem redu. Sem zato, da nam medeš ljudi, ne? Ker radio je pač tak medij, da je enostavno, preči, kakor hitro si ga zmedo, on je na cesti, on se z avtom fura, ne? On se z avtom fura, stari, nima on cajta za tebe študirati in zdaj, ko on študira, če kaj je mislil, levo, desno prijeti, si ti že pri tretjem stavku, te naj razumeš, pa si, si že zafukal, ne? Da, sam ti sebe tudi že izkušeno s tem, tudi, tudi to je treba povedati, ne? Zdaj to mladi, mlajši komiki poslušajo pa Perica. Perica, hvala za denar. Ne, pustimo, ni nakazal, je v redu. Ne, Perica, hvala za denar, čeprav ne vem za kak denar. So v redu. Enkrat je rekel, na, tle imaš 200 evrov, posnem še enega. Ko, fair, pizda. Perica je good, ja. Ampak ti se imaš ta bit, a veš, ti je shopping center, recimo, bil tak luštkan bit, mm. Pa ta skirometalstvo, pijani, pa hamburger, ne? To zadnji si sam del tega naredil hamburgerja, ne? In tam v publik, veš, sem povezval stari, jaz sem gledal folk, in tam je bil en tako, o ja, mi tudi to delamo. Stari, a to ti je bil tudi isto, ali si ga na štriku skup iz raznih dogodivščin? Ne, to je bilo res, to sem opazil, da smo enkrat, ne, to je čista observacija bila, da smo enkrat šli, pa smo, koj kurac, mi gremo v McDonald's in gremo pol pred McDonald'sov zunaj pojemo, ne, kako mi delamo, če lahko bi McDonald's pojeli, sem smo zunaj, pred korona seveda je bilo to tako. Ja. Nice timing by korona. Čiki. Observacija bila, ampak ne, šlo je z onega bita od piknika v McDonald's in potem gre v kazino, zato sem ga noter uporabil. Ja, ampak, a je res to, da je bilo to v istem večeri ali v različnih večerih? To je bilo ful različnih večerov. No, in zdaj treba to razložiti to najšim komikom, ko gledajo. Balast in tisto, kar ne deluje, treba odstraniti. Se pravi, če ti iz treh bitov, tako se ne slučajno to dobijo iz treh bitov enega ven, Ne re, to pač doben ne ve, doben fucking ne ve, niti fucking približno, če ti to dobro prodaš na odru, da ni bilo to vse res, ali vse skupaj, ali vse ista oseba, ali kakor tak. Lej, znajdi se, ne? Ja, ja. Bele leži so to, ne, se pravi, če rata, to je performance, ne? Ja, to je to performance, mislim, to je umetniško izražanje, če hočeš. Ampak, ampak lej, stari, Če deluje na odru, doben ti ne bo zameral, da ni bilo 100% res. Glizan so se z enim komikom pogovarjali, ki je imel enega čudnega soseda, pa drugega čudnega soseda, pa tretjega čudnega soseda. Predstavljati se te vaše zgodbe, kukor jih imate s čudnimi sosedi, če bi bila to vsa ena oseba. In združiš, skrčiš.
In pa ta čuden sosed, kukar je zanj to, je pol bil še to in še to in pazi, da konča to. Pam, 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 pam. Pa, pa deluje skupaj, ne? In je stvrnjeno. Ja, deluje. Ne? Sebe, če, ti se v bistvu z publiko boriš, je slaba beseda, ampak ti rabiš njihovo pozornost v eno, v eno, v eno, v eno. Res so oni tam, da zato se smejijo. To, to je bistvo stand-upa. Ne? Če ne greš na monokomedijo, če ne greš na... Na koncu koncu na tudi fuzbal, na slabo fuzbal tekmo, če se hoče smejati, ne vsake toliko, ne. Greš, ne? Da, ampak stand-up je pač, lej, naj bo čim bolj, ne? Naj bo čim bolj nekak strnjeno, naj bo punchline čim bolj hitri. Čeprav tudi to, lahko gremo okoli tega, ne? Ker eni tudi ne delajo, tak pa je čisto vredo, ne? Ja, ja, pustimo ta modern stand-up, dajmo pozabiti na punchline, to ni dost dober, ne? Ampak imamo pa gospode, ne, kukor pa delajo zgodbe, ampak recimo, zdaj najprej mi na pamet pade valjda Toš stari, on fucking lahko fla 2 ure, 3 ure, 4 ure, ampak tip bo delal strukturo zgodbe, ker je igravc. In bojemo punchline stari tenko morajo biti. On meni ni, ni najbolj jasen, veš, čist, veš... Ne, ne, je nad nami, je nad nami. Pa ni, ne bi rekel nad nami, da je bilo kdo... Da, da si ti nad malo, sem jaz nad tabo, da je ne vem kdo pod malo, da ne, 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 niti ni tako, ampak je nek, neki res je malo nekam, tam nekam, veš, ne, nekje druge je, ne. In tudi, to sem zdaj študiral, veš, kaj je finta, mi gremo na open mic-e, ne, tam pride neka publika, ful mešana, to je res mešano na žaru, eni pride gledati headlinerja, eni pride zato, ker kolega organizira, Eni prije, ker tak, dobena prije gledat Mateja Pušnik, Seveda, da ne. Nobena prije gledat, no, dobena prije gledat Davida Gorinška, dejansko ona prije v Kopru, doben gledat Davida Gorinška, nikoli se to še ni zgodilo. In to je dozda. Luksus? Je luksus, ampak Toš je bil prej filmski in dramski igralec, in ko je začel to delati, kaj zdaj mi delamo, so vsi prišli na Tadeja Toša. In je narejal svojo publiko in je čist v enem drugem univerzu, mislim, vala se ti... Pomisli, vala se ti fore prilagajajo na mešano publiko, če delaš z mešano publiko, ne? Če pa delaš z svojo publiko, ko nekdo vidi, o, ime, grem to pogledati, se pa fore na to prilagajajo. In glih tu je imel on tak nekak silom prilike ali pa pač nekak je imel res čist eno eksterno pot, ko jo imamo mi, ne? Veš, ker doben drug, mislim tudi... Vid Valič, by the way. Kaj? Ja, isto, ne. On dela za svojo publiko, on nahodi na open mic, njega ne zanima. On ima svojo publiko, ko priješ. Stari, sem bil pri njemu kudu kdaj. Ja, ja, ja. Veš, prijel folk te, ko prijel, kaj se prijel od njemu smejat, ne. Da ja. Moraš Vida Valiča preseliti v kulturni dom, center Maribor, krkol, in pričakovati, da bo smeh isti, ko krije v Ljubljani. Ni šans. In isto je za Toša. A se Vid je tudi ne... Čeprav Toš pizda, bil... Toš je po trgu zagurju pičko materno, stari, pa ja. Vid tudi zna, bit, Vid tudi zna, sam pizda. Veš kaj, Vid je splošen komik, ne, to je pa luksus teh, ta, mislim, ne luksus, križ, križ, ne, križ teh ta velikih, da morajo delati za široko publiko in pa je malo autocenzure. Ker to, kar on dela pri sebi v kudi, ne, če bi to niso po Sloveniji bilo top, ampak ne nese tega ven, ker še vse en ve, da je brand in se pač čuva samega sebe. No, in zato je ta luksus, ko nas boli kurac, ne, a mi rečemo kar koli stari, mi stopimo izven, Mislim, mi pred Oder lahko gremo pit pier, stari, bedno vede, kdo smo. In je ja. Super, ker se tjetek bedne zapolne. Ja, pa viš, ne, to se v nas trenira, stavo, ne sme da bori tkorec. Ne, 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 seveda te ne, zato, ker delaš material, pita, ja, ker delaš za kledovnico zgodb, ne. Ne, ne, se nisem tako mislil, ampak stand-upu, ne. Lej, ne sme te bori tkorec iz enega osnovnega razloga, zato, ker se je nekdo cajt vzel za tebe. In zdaj pač, ne moreš priti tja tako. Meni se ne da danes, ne. Ker jaz sem to delal, mislim, iz svojih vlastnih izkušenj govorim, jaz sem to tako delal, pač ono, bolje me kurati, jo, danes sem pa zmatran, jo, veš, najdeš izgovor, da nisi ti tam. In te nas, meni, pač najdeš me. Enostavno, moraš vedeti, da naša umetniška zvrst, oziroma stand-up kot tak, je ful močen. Ful močen. Ti lahko svoje ideje deliš, ker tak, če so smešne, si bo folk še zapolnil. Dejansko, ne? Veš, kdo to lahko naredi? Tak. Kdo? Pisatelji. Ja, samo, če so smešni. Smeh ima eno drugo, veš, ne, funkcijo. Ne, ne, seveda, smeh v psihologiji v zadnji. Ja. Mislim, da je rekel, Mark Twain, ne vem, da je rekel, Mark Twain je rekel, humor is the closest
way to a man's heart. Against the assault of, of laughter, nothing can withstand. Ne? Pač, če ti nekoga nasmejiš s kontra idejo, ne? Ki se on ne strinja z njo, sam si tak, pizda me je dobro. Jaz se ona strinjam z, ne vem, z maskami, ne? Ja, ja, ja. Sam me je nasmejal. Pizdamo matera. To je to, to je to. By the way, Mark Twain je odličen, ne, med korono, ki je bila dosti sajta, sem malo študiral zgodovino stand-upa. Uh-huh. Stari, Mark Twain je bil stand-upper. Prvi. Fora te, da imamo 90 minutne sete, uh-huh. Ker je zmer govoril krok, niso sam pač Huckleberry Finn, pa vse to, ko folk pozna, ne. Uh-huh. Ampak, stari, tip imamo sete za različen folk, preštimane, tip je prišel kaj gor in potrgal. Dansko to delo, Dansko je imel odr in on je prišel in je govoril ljudem tak, pač, ne, to, kaj mi zdaj delamo, ne? Ja. Isto, čisto isto, ampak Mark Twain naj bi bil prvi stand-up, ja, Dansko, Dansko naj bi bil. Ne, tukaj sva, da se dotakne tega, da boli te kurac, stari, tukaj jaz vidim ta luksus, da greš loka s prosto dušo razlagati ene stvari na odru, ko ne veš, če delajo. Da ven vržeš, to, kaj imaš, ja, ne? Ja, in to je to, to veš, je, ker moraš testirati material, ne? Ja. In potem tis, kar dela, se prime, malo prešraufaš, pa pa dela naslednjič. In kuk zdaj pogrešaš open mic-e, glede na to, da med korono se je zaprla država, ne samo za vse ostale, ampak tudi za komike. A si zdaj stestiral tist, kar si napisal med korono, ali si bolj novejše šale uporabljal oziroma te... Sem nove stvari sem uporabljal, ampak sem se prav držal nazaj, da sem stare tudi, ker hočem še dela na stare materialu ga spolirati, ker pač se veš, kak je, bizda... Ko greš nekam, kjer je malo bolj zahtevna publika, pa ti rečejo 15 minut, pa 10 minut, bilo kaj ti reče, more delovati. Mislim, publika si ne bo zapolnila, mogoče si organizator ne bo zapolnila, ampak če bo delovalo, si bo publika zapolnila, pa si bo organizator zapolnila. Tako da pač res je fajn imeti zglancano to. Ne? Malo sem se, malo sem neke nove stvari, vsi smo se nekako spremenili med samo korona. Ne? Mal si drugače začel gledati na stvari, mal si ono levo desno. Ne? In vala sem imel ful novega materiala, mislim, da sem nekak najdo 70% novega, 30% starega na open mic-a. A lahko sandvič razložiš na hiter? Kaj sandviče? Sandvič, a daš str, spostavljen joke, ne, vmes malo probavaš. A, ok, torej, vkolikor greš ti nekam, ne, in te publika vidi, so pač tak, ok, to je z Matej Pušnik oziroma David Gorinšek, to je vse, kaj vemo o njem, ne. To je vse, kaj vemo, ok, mi hočemo biti danes nasmejani, zato smo šli na stand-up, ne? In oni te gleda in zdaj, če ti ene tri minute nisi smešen, ti zamerijo. Ker, pa če res ti zamerijo, tako malo je, kaj... Lahko še dva. Še dobro, sme. On, če ni sme, mi smo na stand-up prišli, mi smo, danes smo plačali, pa če nismo plačali denarja, smo plačali cajt, cajt smo si vzeli, smo tu. In zdaj, če ti ene tri minute nisi smešen, ti zamerijo in pol onih sedm minut, ko bi bilo bolj smešnih, tudi ni smešnih, ker so ti že zamerili. Torej, na začetku moraš priti z nekim malo preverjenim materialom, ko veš, da bo ratalo, ko veš, da tuf, jih boš sprostil. Ok, this guy is good. Aj, aj, aj. Pol greš šele v nekaj novega, v nekaj eksperimentalnega, v nekaj, kar ne veš, če bo ratalo. In potem je zaključek, spet ful povem, ne? Da priješ do nekega velikega smeha, hvala lepa, to je bila ta energija, super, hvala se smaj znalo, in zdaj MC, oziroma na stejni, ja, pač nastopa, bla, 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 in torej to je sandvič. Na začetku dobro, na koncu dobro, vmes pa pač probaš. Pa lahko tudi še vmes, kaj z ga preveren ga rukneš, ne? Ampak tukaj si uporabil še eno zelo, zelo, zelo modro stvar, ker stari jaz tega na začetku nisem vedel, da energy večera je fucking ta glavna stvar na stand-upi. Ni važno, koliko je Janez Novak smešen, ne? Až prek sva se pogovarjala, kako je na outmigicih, če prije nekdo ful smešen, ne? Mm-hmm. Až for o tem, da... Ah, zdaj malo skačem, ampak se vse ljudje razumejo, vse ni bilo pravič. Až, če moraš ti narediti 10 minut dobrega, boš ti naredil, fucking 10 minut boš potrgal. Ampak to boš ti dober. Kak bo pa cel večer, to je naloga MC-a in komiku, da se tudi malo med sabo prilagodijo, ne da so pač, da se držijo nazaj, ne? Ne, ta prvi, hvala. Najlepša hvala, gospod Masko, samo tako, da smo si na jasnem najeza. Ampak dejansko moraš gledati, da energy večera ta prav, ker folk si bo sam to zapolnil, ta energy, fajn smo se imeli, dobro je bilo, to je to. Mhm. Ja, veš, kaj je ponovadje, veš, ko sem res troubleshooto out migeca, ne, sem res prijatelj, ki
jaz sem ful velik prijatelj, ki me ful podpira in se vedno na vsakem open micu, kar je seveda super, ampak jaz vedno najlepša hvala prijatelji Davidu Goriška. Seveda, Monika in Koh, na primer, sploh, ampak problem je, da moram vedno novi material spisati za njo, tak, češ, na primer. Pizda, čeprav, veš, ja. Kako si se ga zadnjič napil, pali tri mesece lahko, ne? Ja, pa ne, vse ni važno, pustimo se to, ampak okay. Tako si rekel, ja, energija, lej, po eni strani moraš gledati malo egoistično, če sem jaz prišel za ston nekam nastopati, pa če sem šel na polno, pa če prosto, jaz sem šel na polno, zdaj, če MC tega ni sposoben dvigniti, zakaj vam plačem, pa jaz ne? Lahko gledaš egoistično, ampak če gledaš stvari prek denarja, itak denar je kaj, v njih 10-20 evrov razlike, ne? Ja, ne, mislim, se naj se gre samo zaradi denarja, ampak ti greš to, da se malo ljudje fajn, ne? To je to. Ampak to, kaj sem dobro bojal, sorry, zdaj sem malo ja, skočil, ampak... No, se baš, to je publika vajna, stari, share, like, subscribe. Ja, ko trabl šutaš, ne, ko ljudi sprašuješ, če kak je tebi bilo, kaj bilo, veliko ljudi reče, onega sem se zapomnil, on je bil ful smešen, ali pa on je bil ful slab. Ne, veš, to si zapomnil, ne, oni se ne zapomnijo danes, ko tvojega bita, o tem pa nas je zapomnil, on je pa lep sendvič naredil, ne, to doben si to na fucking zapomni, niti slučajno, zapomnil si si, kaj je bilo smešno, kdo je bil smešen, pa slučajno, kak je punchline mogoče vejo, ali pa zaključek, ful pomemben zaključek, tako ja, si rekel, ja. Ne, veliko krat si zapomnijo zaključek, glih. In, lej, seveda ne greš, na open mic z nekim preverjem materialom raztrgaš, sem zato, da se imaš ti fajn, nič novega nisi izvedel v svojem materialu, on zadal imel pa slab nastop. To seveda se nadela, to je pač, te ni open mic, ne, ali pa večer novega. Na, pa greš z ono, ok, predobro mi gre, tem pa s tobo korak nazaj, to pa svet, veš, ne, valjda zajadraš smeh, če dobiš stari jadraš na tem, ne? Mislim, surfaš, ne. A, ok, te se zdobim, ano. Ja, valjda se, valjda. Ne smeva čin činat zaradi njeza. Bova drugič. Bova pol off. Ampak, ne, stari glih ti je open mic-i, zdaj s težkem nekaj pripravljam, morbit bo šlo skozi, da bi imel eno serijo open mic-u po Sloveniji. Mo videli, kako bo zaradi teh koron, novih, ampak, stari, fora tem, da meni je ful žal teh mlajših komikov so zdaj pršli, da ne morejo narediti teh 50 nastopov na let. Kuk nastopu sti, kuk let si ti rabil, da si naredil 50 nastopu, recimo, čez pavc? Ne vem, stari. Mislim, meni bo decembra 3 leta, ne? Ne vem, res si jih nisem štel, pa ne vem, če si jih imel sploh že 50, tak čist odkrito dvomim v to, da sem imel že 50 v enem letu jih. Jaz bi rekel, da imam pot s tem, ne vem, verjetno, no. Ne vem, kaj bi rekel, ampak je pa... Ti imaš ja, kumulativno pod 50 nastopu, to ni res, stari, ti imaš 150 nastopu zihar. Nimam. Koliko outmigot si naredil? Je 12 na leto načeloma. Vsak mesec eni. Pa nisem nastopil nikjer druge, ker sem delal na radio do zdaj. E, nekaj si malega v Kopri, nekaj malega si v Ljubljan, v Zagorje si tudi pršil, čakaj, a spršil, ne, ker je pol v Roga spršil. Ne, niti v Roga, niti v Zagorje, ker je Krajn, Kamnik, Ajdušna, z Gugdeper. Ja, sem bil že, ja. Sem bil z Bučanom in... Deva tako, koliko nastopil si imel po koroni, stari? Po koroni sem imel vse v Mariboru. To je bilo tako, da sem imel trikrat na mesec v Mariboru, že v enem momentu. To je bilo res, ja. Ja, pa to ni 50 skup, ne. Vse ni važno, kaj hočem reči. Ja, mislim, ko sta rekla, ne, da bi imela po Sloveniji, vse cool, ne. Sem ljudem moraš vrejo razložiti, kaj open mic je, preden pridejo tja. Ne, se tukaj je trik, da bi dal headliner je zraven, veš, da prodajo karte, ne. Ta open mic bi bil pa nek tekmovanje. Nač v sorodu s klubskim maratonom radijo študent, nek so pač, stvari, jaz sem z njimi delal tudi v študentskih letih, top fantje. Ja. In zdaj dekleta, final je. Kaj so spremenili spol, ali kako se je? Ne, sam pač generacije se menajo. So bili fajn, da so dekleta. Ne, tudi so delali pobi, zdaj delali punce, stari, pa malo pobo, pa ne vem, se, okay, okay, stari, te generacije zdaj ne poznam več, ne vem, kdo sploh ne reš. Mislim, vem še, ampak v redu, pustimo. Yeah. Ampak po vzoru njihovem, a veš, da se nek neuveljavljen band lahko pojavi na večjih lokacijah, temu se pri nas reče open mic. In tega trenutno ni. Ja. Yeah. Viš, open mic je tudi tako, ko bi se mogli pojavljati, mogli. Načeloma bi se lahko pojavljali tudi ful znani komiki z novim materialom, da ga testirajo, ne.
Glee berem, I'm dying up here. A res ali ko? Lepa, lepa, glih lepa. Berem, glih pristavki sem, pristavki komiko. Oh, the best. Ja, ampak viš Comedy Store, ki je opisan v vsem tem, je glih to bil, ne? Vsi. Vsi, po pa idete vun delat, pa zaslužite, ne? Pa niso nič tu zaslužiti, zato je bila stavka, bla, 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 se ni važno. Ampak ja, viš, vsi bi, fajn je, da so vsi, da tisti, ko prije na stand-up, vije, o, lej, Bergant je bil danes, ali pa, o, lej, ne vem, nekdo je bil, ne, bili so sicer eni tudi drugi, neki so se nekaj naučili, ampak folk je tudi nekaj videl, ne, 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 v redu, v redu, na, na koncu, koncu morajo nekaj, nekaj videti, ne, nekaj morajo, z nečem morajo iti domov, ne, ker bili so eni outmigici, ko niso šli ljudje z nečemer domov, pa sem se pol mogel zamisliti, a ja, to smo bilo smešno, ne. Ne? Ja, ja, ja. Res ni bila dobra energija, ni se prenašalo, vsi smo imeli slab nastop, oni so plačali karto, šli so domov. Ma ne, dober, to že poskrbi, se imaš neki ljudi, kukor pač veš, da je preverjen. Ne? Tako si rekel, ja, headliner je bilo treba sram dati. No. Pa se jih imaš. Se jih imaš, ja. Pa se jih delaš, stari, ko si imel nazadnje, si imel Stareta, predtem si imel Novaka, Berganta, Perica smel že. Perica je bil lani poleti, ne, no. Se je bil Stare, Kuzman, Kuzman, Bergant. Kuzman, hard pizda. Pred tem, pred korono, Papič, Bohinc, Škrlep, spet Bergant, Mislim, to prva slovenska liga, ne? Ja, Žerjal, pred tem je bil Perica, pred tem Dobro, je bil... Dobro, Žerjal je treba malo rostati, sam zato, da bolj v meni tako nek, veš, ker ima ful več ogledu, ko mi je, ampak koga je, ja. Ga imamo rad, drugače od tisti, ne robiš, ampak yeah. Kuzman. Friz ga naš info. Seveda, da ga stavim. Sem šimfa, da je težko freestyle, da res. Ko? Ne, ma, misliš šimfa, ma, pust. Ampak, ne, ma, lej, glih to je fora. Ne, zdaj sem govoril, a veš, sem, začel sem po Primorsku, ma, pa to, shit. Čuj. Čuj, ne. Smo Maribori. Ne, stari, za kuk imaš karto, 3 evre, nekaj tazga, 5. Stari, za 2 pjera dobiš prvo ligo slovenske komedije. To sem jaz odregla. Pa šele, mislim, zdaj, ne, tako se zdaj odvija, če ti plačeš 2 pjera, pa plačeš karto 5 evrov, pa za 10 evrov priješ skozi, ljudje hodijo tu primerljivo, naprimer na poštno, spijo pač 3 pire, ali pa 4 pire, pa isto zapravijo, ali pa več, sam niso nič odnesli, ne. Zdaj pač odnesejo. No, Dari, jaz sem hodil na te desetke, ne, ker pač sem živim v Ljubljani, jebi ga, kaj sem šel študirati, Noč na robe se tis pač, sem, sem vse, pa tis v konicah študijo, ni, ni to point, ampak sem hodil, kaj se sam smejat, stari, in tudi kdaj, najprej bilo ono tako, am šel brez frendov, kaj, pa tako, ja, ker se greš smejat, stari, in valjda bolj z ekipo je ta, veš, pa pol une joke, tako, a ja, veš, ko je on rekel, stari, to je kurat, veš, ko se nam zgodi, ampak, se imaš fajn, pri tebi, a imaš soliste, ko prijajo sami, neki taki, bradati, Rdeče lasi, rahlo zavaljeni, pustimo podobnosti. Ne, ne, mislim, da nisem če opazil do menega, da bi sam prišel. Razen en gospod prihaja slikat, ampak on je res tak ljubiteljski fotograf, tudi glasbenik, zoma neke probleme z zdravjem, ba je. Glavnem, on hodi in prije in slika in sam sedi, zdaj ko korona pač mora za svojo mizo imeti, ampak kakorkoli, on sam sedi, slika, objavi na Facebook, ne samo to, vse mariborske skupine, ki so kot moj Maribor, kot so vse, še noter posla, tako da v bistvu dela reklamo, za zaston prije slikati, pa še karto plača. Ne. Za naslednje outmigice sem že mislil reči, dajte ga na guest listo, ko prišel kupiti karto, mana, pustite, ampak zdaj nažalost pač... Ne, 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 ma, čaki malo, drugače ne riš, fora tem, da stari jaz tudi kdaj karto, le, zanj sem nekrat imel dobrodelen stand-up, in sem šel ven iz stand-upa, sem kupil 5 euro bila karta, ne, sem kupil pač karto še. Ne. Až, ker je bila za dobro stvar, jaz sem se imel ful dobro na odri. Mm-hmm. Čeprav sem nastopil, sem pač na izhodi, sem rekel, one majstri, daj mi še eno karto, sem ne dal oni gospodič in tam... Res. Vsake čas, vsake čas. Ja, ne, ne, ampak, ne, ne, stari, fora tem, da ta gospod podpira sceno, až, to je tako, kot je bil tipar bendih. Podpiraš sceno, stari, če ti frendi špila, ja. Natežiš za guest listo, rečeš, ne, plačam, stari, zato, ker podpiram ja. To sceno. Fora tem, da mu lahko daš, ne vem, beč, majico, karkoli. Vala, ja. Mislim, se, to sem šutiral. Nekaj drugega mu daš, ne plača karto, ker bo srečen, ker to njega izpopolnjuje, veš, ja. Da mu nekaj daš. Ker fora tem, da veš, publika nam da ful, ker glih ta smeh, se pogovarjaš že cel cajt, mi, stari, prek zuma fucking tega smeha ni, ne? Nagrijem. In crkneš, ne? Nagrijem. Veš. Ja, ne, mislim se... Veš, nam dajo že ful v osnovi, ne? Plačajo je, zato, da nam dajo, ne? Ja, se pravim, gospod je res tak edini, ko sem ga vijel, da je mogoče sam prišel, ne? Pa zdaj sem pač šel filozofirati, kaj bi vse bi imel lahko dal, ampak res je legenda, ne. Malo je taki, je pa sve res,
fajn je it, ne samo na stand-up, ampak na take stvari in v družbi, in sam. Zato, ker se drugače malo obnašaš, malo drugače se smejiš, tako da jaz bi vsakemu rekel, da moče vrej, eksperiment, grem sam, stari, grem sam, sedem, se smejim, pač plešem kakorkoli, na bilo kaj greš, probaš, ne? Samo da je. Ja, ja. Ma bom povedal, ko je jebe. Ne, fora tem, da le, danes sem šel glih z eno narazen, ko nismo bila sploh skup, pač neka prijateljica v redu. Vsem je jasno, za kaj se gre. Ampak fora tem, da pred tem sva bila pa en dan v Ljubljani, glih tork, stand-up. In ona tega ne ve, ampak načrtno sem je pelil na stand-up, ker je bila malo razlika v letih, ne, ker je bila malo mlajša. In stari, da sem videl, če se smeji na iste stvari, sploh se jaz smejim. In fora tem, da se je. Se? Ja. Ok. A ješ in tako, testiraš punco, pizda, pileš na stand-up, zakaj ne? Ja, ne. Ali pa ja, fanta, ali pa punca, vse vemo, modern časi. A ješ, fora tem, da humor je nekaj tazga, kar nas združuje, ne? Ja, valjda. Če se ne smeješ istim stvarem, stari, ne vem, če vzdržil skup. Ampak pustimo, zdaj ta moja ne, patetika. Samo pač ne veš, ne? Ma dobro, stari, one tri mesece fukaš ko zmaja, pa konc, ampak pustimo. Ja, nečno brezo. Ja. Treba eksperimentirati, no, s komedijo. Ja, jaz sem dost hodil sam, pač kar tak, ne. Pač na štuku je bil, mislim, da bi se Valič je bil, reporter Milan je bil, bili so tudi, bi rekel, vem, da sem Tina videl tam, pa videl sem Brade sem videl tam, svašta, sem pač šel sem večinoma sam. To je bilo tako, tudi mogoče obdobje v mojem življenju, ko sem rajše bil sam, ker pač ne vem, malo sem se odselil za sebe, da sem sam začel stanovanje živeti, pa mi je pasalo. Spoznaval sem samega sebe, kakor hudo, klišejsko se to čuje, ampak res, sem pač bil sam, ne, pa sem šel sam, pa nisem dvojega klico, pa nisem dvojnemu nič pisal, gremo, nič, ne, pa sem sam šel, ne. Pa se je bilo fajn, ne. Vrej je bilo, ne. Tega sem rekel, neka drugega spoznaš, ne, se pravi, neka drugega ti je smešno, neka drugega si priješ gor, ker vedno je tak, ne, če sem jaz sedima in gledama na oder, pa sem vedno tak, ok, ne, bo je bilo tudi smešno, ne. Mali se gledaš, ne? Ve poznaš ta ne, pa itak se slišiš, ne, se v publika, veš. Tudi to, ja. Veš, od zadi prihaja smeh, pa tako, stari, kdaj. Ja. Veš, pa en začne ploskat, začne kar naenkrat. A veš, se je bila res dobra, ampak je bila dosti dobra, ne upaš ploskat. Stari, en za ploska, fucking cel odr, mislim, cela publika ploska. Sam tako, ploska ne je ful kompliment, ne pretiravati z njim, ampak je ful, stari. Ne, zasluženo mora biti, ne. Se pravi, ful je bedno, Če imaš nek aplavz, ko pač ni zaslužen bil, ko si pač bil samo smotan, pa se tako, ok, hej, naj ti bo, ne, ko pač si smotan, ne. Meni je vedno malo čudno, ko to čujem, če si pa zaslužiš, da ga res stisneš iz njih, da se res tako smešen, da sam men začne spontano ploskati in bolj vsi razumejo, ja, zaslužil se, dost boljše aplavz, ne. Stari, parkrat sem imel priložnost zdaj povezvati, odkar so se nazadnje pogovarjala, In fora tem, da sploh pri teh, ki so prvič na odru, je treba kdaj osekati aplavz, tudi med unem, kukor, a veš, ki se znajdeš v tej praznini, in un aplavz ti da tistih dve sekunde, da razmisliš da si in zajadraš, ne? A veš, da ga malo pobereš človeka, ki je prvič na odri. Ne? Ali pa da se spomniš, ki si, ne? Ja, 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 se. Tudi to, ne? Dejte en aplavz, da se malo grlo osvežim, dejte en aplavz, sam tako. Ja, veš, da ni ono sam zaslužen. Ni zdaj ono smrtni greh, če nekaj takega narežiš, ne? Ampak Meni osebno so oni res boljši, ko pač res... Da ti skoga zaslužiš, stari boj. Mi jo grede smo v prvi pivnici v Mariboru, ne vem, če se vidi na kamere. Ne vidi se, ker je prežganil se, veš. A ja, Gambrinos pub, to je danska prva pivnica, bila tu spoda je bila v Mariboru. Ko ima to vize stand-upom? Ne vem, sem rekel sem, da bom omenil. Recimo danes tukaj zraven zelo blizu je neko gledališče očitno, ker so prej prihajali v Mnišnih kutah in Fajmoštri, ne vem, ko se živa, Sveti trije kralji. Stari, če si igral, imaš to šanso, ki je slišati, kako šraufamo. Stari, mi je šraufamo material zdaj vmes. Tudi, ja. Tudi, ja. In meni je ful všeč, ker to mlajši komiki in Perica gledajo in hvala Perica. Ne, se Perica fest forum, da bom sam pač. Sem zanimiv je dele, bolja. Ne, ampak to je to, stari, to je luksus, kukor ga imamo, ne? Ja, mi smo zelo interaktivni, kar se tiče vsega ostalega. Mislim, ne moreš biti preko neta res v stand-upu, vse ostalo pa delamo kar tak sami, ne. Organiziramo šove, delamo podcaste, tako delaš ti. Pa kako delaš ti?
kako delam jaz, ampak kako dela ta Bergant, Papič, Femič, kako dela ta Novak, Stare, res tega ne veš. Če ne poznate tega, top, Femiči itak poznate vsi, ko to gledate, ker vem, pizda, ker gledajo Berganta stari. To je preveč. Ne, Stare, Novak, tisti je super, super. Se dogaja, se dogaja. Ja, mislim dansko, ampak tvoj je res o komikih. O komikah, s komiki, o komediji, res je namenjen temu, moj ni, ne, moj ti je gostov, ki ti so... Ti predstaviš, kaj se dogaja s temi ljudmi in zakaj so zabavni. Do za jaz ali ti? Ne, ti imaš une, a veš... Ja, jaz sem splošne ljudi, ne, tako sem imel za Evo iz Tabujo, pa sem imel ono, pa levo desno. Stari, ti si v bistvu, a veš, z Anj Stomičem, jaz ga poznam kot Googla, še iz radija študent, ne, aparatus, ki so malo nehali, ne? Ja. Pizda, ni ful pleca, ne? Ok, je metina lista v Sloveniša, ampak je sva zajadrala. Mm-hmm. Ampak fora tem, da pri tebi dejansko folk, ti ga imaš 3 ure stari tam na šraufani, mislim na šraufani, na tetovirani. Brez telefona, brez distrakcij, nekdo tetovira. Ena na ena. Ena na ena, mislim, ja, no, pač tretji še, ampak ok. Pa on sam prebije zraven, top. Ampak res imaš to osebo in jo vzameš, ne? Moraš jo vrej vzeti, se pravi, moraš jo res... vedeti, kaj delaš, ne, to je full, to je an art of itself, ne, se pravi, pač sem se tudi marsikaj že naučil, pa marsikdaj opekal, ko sem to delal, ampak res ga imaš, ne, brez telefona, okolica nič ni distrakcije, nič, čisto nič ni in ko ti nekdo nekaj tetovira, ne, si malo bolj ranljiv. Malo bolj nisi čist fokusiran, ne, iskren si. Ja, neke druge stvari pridejo, ne, se pravi, jaz sem čisto od začetka, kaj sem začel snemati Stat Stock, je bilo tak, da nisem imel plana. Sem bil tak, ja, gremo improvizirati, bolj te kurec, ne. Pol sem bil tak, ok, ne, moram si narediti plan, se si ful preveč plana, rejo. Zdaj si sam dam 3 stvari, tudi zdaj so 3 posnetki, vedno za vsakega gosta. Vse, kaj se meni zgodi, se zgodi, ker ne veš, kam boš priš. Ker res ne veš, kam boš priš, ne. Ker tako zdaj mi, se že menimo na en koliko minut, nisem pogledala enkrat na telefon. Zakaj pa bi, kakšno bo vreme? Pogledaš luft, ne? Ampak ljudje pogledajo, to ti hočem reči, ne? Ljudje drugače pogledajo, v 40 minuta pogledaš koliko krat na telefon drugače, povprečen človek, ful velikrat. To je res, to je res. Nije, zdaj nima distrakcija, razen pač... Ja, sam jaz sem vajen na publike, ne? Pač ne bi predpostal, ampak to nama tudi paše. To smo tudi vajen, ne? Ja. Pjetka koronska, the best.